Zakaj ste danes? Zato, ker sem pripeljala svoje učence 8. razreda, tako da se bodo že kakšno leto prej malček seznanili z vpisom srednje šole in pa seveda tudi, da bodo dobili morda nekaj idej o tem, kaj bi v življenju potem radi delali in zakaj bi se radi izobrazili. In ste opazili že kako zanimivo stojnico, ki vas je zelo pritegnila? Ja, sem opazila nekaj stojnic. Moram reči, tukaj na srednji frizerski je zelo zanimivo. In kateri poklici so za vaše otroke najbolj zanimivi? Ja, tako skoraj kot za vse v Sloveniji radi bi v gimnazijo. Ne vem zdaj zaradi česa, verjetno pa zaradi tega, da imajo še nekaj časa se odločiti, v katero šolo potem po gimnaziji naj se upišejo oziroma za kateri poklic naj se odločijo. Mislim, da je to prav ta neodločnost, botruje temu, ne? Vi predstavljate? Univerza na Primorskem, Visoko šolo za zdravstvo Izola. S čim najbolj pritegnete mladino? Z obalo, z kvaliteto študija, raznovrstnostjo in, kako bi rekla, majhni smo, ampak v majhnosti je kvaliteta in več se da narediti. Kaj danes tukaj predstavljate? Predstavljamo študentsko organizacijo Slovenije in njihovo delovanje. Fakulteto za elektrotehniko, računalništvo in informatiko Univerze v Mariboru. In kakšna so najbolj pogosta vprašanja mimo idoči? Ja, najbolj mimoidoče najbolj moti, da nismo iz Ljubljane. Drugače pa, kake programe ponujamo, se ne vidi z našega naziva, da imamo tudi program medijske komunikacije. Sicer pa najbolj sprašuje za programe računalništva, informacijskih tehnologij in pa informatike in tehnologij komuniciranja. Kaj so največji interesi mladine, ki gre mimo vaše stojnice? Ja, mladini sporočamo oziroma mladino zanima, s čim se študentska organizacija ukvarja, kateri klubi, kateri entitete so v študentski organizaciji in kako sploh deluje študentsko organiziranje. In kaj ste danes prišli poizvediti? Kaj bomo se naprej izobraževali, če se sploh bomo kaj izobraževali te zadeve? Sestra se bo vpisala zdaj v srednjo šolo, pa zbiramo informacije o vseh srednjih šol, da dobimo širši pogled pa to. Ja, da si pač malo pogledava, ne, za nadaljne šolanje, ker v bistvu še ne vem, lih točen kaj bi, ne. Kaj vaj pa najbolj interesira? Medijske, komunikacije, tehnike, to najboljše. Pa ste si že kaj ogledali stojnic? Ja, mehan že, sicer smo lih pršel dobro, tako da bomo še malo več si pogledali. Ja, zaradi upisane naprej na faks in pač da še malo vidim, kakve so fakultete, kako in kakšen. Mislim, sem še odločena, ampak za vsak slučaj, da vidim še karkoli zraven to. In si že ogledala vse stojnice? Ne, glih kar sem prišla na. In katera stojnica vas je najbolj pritegnila? Moram povedati, da so vse stojnice zelo dobro informativno prikazane, tako da so vse zelo pozitivne.